končno sem si naročil domofon podjetja Comfort L, najboljši domofon na svetu, jaz vam rečem. Skoraj 7000 zadovoljnih strank imajo 4 leta garancije, 20 let minimalno držijo ti domofoni in eto, enega imam tudi jaz. Poglejte, kako se tole kamot naroči. In sicer greste na spletno stran Comfort L, tukaj najdete domofone, si jih lahko pa tudi pogledate, ampak preden si naročite, pošljete povpraševanje. Njihova ekipa individualno svetuje vsakemu posebej. Oddate povpraševanje, izberete seveda domofon oziroma kar boste potrebovali, a ste v hiši ali ste v bloku. Tukaj date lokacijo, vse tole lepo rešite, pošljete, vas pokličejo in svetujejo, kateri domofon je za vas najboljši. Potem pa počakate, da ga dostavijo. Je že tukaj, super! Poglejmo, kaj smo naročili, kaj so svetovali, kaj smo dobili. Aha, tukaj nas odpre. To je moj prvi domofon! In edini. Aha, to so navodila za mojstre, ker to ne bomo sami ugrajevali. Gledajte, kako je lep. Takle bo, od spodi. Tukaj boste pozvonili, potem pa jaz. Zgore v stanovanju. Dvignem pa rečem, halo, ni me doma. Ja, ja, sej sem. O, še nekaj zraven. Kaj pa tole? To je pa nekaj, kar bo prišlo prav mojstrom. Mojstri so že na poti in ga bodo ugradili in tale domofon podjetja Comfort L bo delal ko urca. 4 leta garancija sem že povedal, pa 20 let dela minimalno tole. Super fajn zadeva. Ajde, gremo naročiti, čekaj.